Lep pozdrav. Malo več kot leta nazaj smo se namili Zadrugo in moram reči, da z velikim entuzijazmom smo tisti prvi osnovni člani pristopili k gibanju, predvsem gibanju samooskrbe, gibanju nekih naravnih proizvodov in takrat tudi z idejo, da bi naredili nogavico iz konoplje, ki nam je popozor tudi uspelo narediti in tudi dobro pozicionirati v začetku. In seveda tako smo potem tudi nadaljevali z idejami, kako zadrugo peljati naprej in seveda smo se nekako našli tudi v turizmu in pa seveda v tem, da smo poskušali nekako obuditi tekstilno industrijo v Sloveniji. Ideja je bila to, da naredimo poligon, ki smo ga tudi uspeli v tovarni, da spravi na področju tovarni narediti, posadimo industrijsko konopljo, seveda jo testiramo in vidimo, katera od teh sort je bila primerna potem za nadaljnjo uporabo. Iskali smo možnosti seveda potem predelave konoplje in seveda na koncu je bila ideja in cilj, da naredimo tudi nitko, iz katere se da ali plesti ali tkati stvari in obleke iz konoplje. Tako smo nadaljevali potem tudi v turizmu in nekako smo se zamislili, da bi bilo mogoče dobro, da bi ponudili našim turistom, zato je tudi ta povezava z turistično agencijo, da bi ponudili pač vse te lepote, ki jih Slovenija ponudi. Seveda želeli smo jim pokazati od teh od naravnih dobrin do hrane in seveda na koncu tudi do nekega doživetja. To doživetje smo nekako želeli zaključiti tem, da je to povezano tudi s kulinariko in ta kulinarika je seveda povezana z predelavo ali pa z domačo predelano hrano, ekološko, brez kisika in tako naprej. Ampak tako, kot sem zdaj povedal v prvih besedah, se je pa pot tudi, ali pa rekel, naša zgodovina, kratka zgodovina zadruge, večkrat znašla pred veliko oviro, ki smo potem nekako seveda poskušali premagati. No, prva ovira je bila to, da tako, kot smo ravno začeli z izdelavo konopljenih nogavic, tudi z trženjem le-teh, prišla pač žal do tega, da tovarna več ni zmogla nadaljevati in je šla v stečaj. Seveda s tem je bila ogrožena naša proizvodnja, in tudi kompletni, to se pravi, koncept, ki je bil zasnovan na tekstilni industriji. Seveda, koliko vidimo, ne glede na, da je tovarna stečaja, deluje naprej in